Pa se za konec sprehoda ob Savini, če sprehodimo čisto blizu centra mesta, tukaj vidite to promenado ob Savini, vdaljaj vidite cerkev svete Cecilije od kapucinarjev in iznad kapucinske cerkve svete Cecilije Celjski grad. Pa potem gremo malo desno, Miklavški hrib, izpod njega vidite hokejsko dvorano in teniška igrišča v Celjskem parku. Pa na drugi strani potem spet podaljšek Celjskega parka, v katerem je nekoč bila tudi smučarska skakalnica. Pa včasih pred prvo svetovno vojno se tam na malce naprej bila tudi znamenite kopališča. Pa tukaj potem potka vodi naprej v smeri proti Špici in naredimo krog sem do nove Celjske knjižnice in pa do tega znamenitega kipa Kalina, kip, ki nosi naziv Splavar. Nekoč je veljal rek, da je zato obrnjen s hrbtom proti Savinji, ker je Savinja zaudarjala.